Izgradnja 500-metrskega pločnika se je pričela v lanskem letu in se v teh dneh bliža koncu. Seveda Črn se vse bolj nekako zliva z mestom Brežice, je gosto naseljen in praktično je tam veliko in otrok in vsega in problem je, da enostavno ni bilo pločnika in seveda vse več ljudi tudi hodi praktično do Brežic peš, tako da tudi tam gre za urejanje pločnika in pa seveda glede na to, da je bila uničena tudi cestišče, se vse skupaj dela. V sklopu investicije se prav tako izvaja rekonstrukcija dela ceste, pa tudi javna razsvetljava in potrebna pripadajoča prilagoditev obstoječe infrastrukture. S to naložbo bo torej bistveno izboljšana prometna varnost, dodaja Molan. Dejstvo je, da seveda vse več in več je avtomobilov na cestah in prav te ceste ob mesti in pa ob državnih cestah so zelo nevarna, zato tudi prioriteta občine je, da se gradijo pločniki ob šolah, ob državnih cestah in pa tam, kjer je praktično promet najbolj gost. Vrednost del znaša približno 350 tisoč evrov. To je eden od projektov, ki je bil že v lanskem letu začet in je bil dvoletni projekt, kajti dejansko več v občinah take projekte, ko so po 300-400 tisoč, je težko v enem letu zagotoviti glede na sredstva, ki jih imamo na razpolago. V Brežicah sicer v letošnjem letu načrtujejo še nekaj cestnih ureditev oziroma posodobitev. Gre še za Veliki Dol in pločnik pri šoli, potem tudi pri železniški postaji se bo pločnik še končal in pa seveda ena od največjih investicij v letošnjem letu je obnova starega mostu. Dejstvo je, da v letošnjem letu naj bi bil končan stari most preko Save. Bi pa radi začeli že gradno še oziroma obnovo še mosta tudi preko Krpe, tako da bi letos in pa drugo leto bilo končano, da bi lahko nekje drugo leto proti jeseni stekel promet tudi nazaj čez stari most, čez Savo in pa čez Krko. In to bo tudi ena večjih investicij.